na teži, veš. Kaj? Moram grupo držati. No, teži bom odgovarjal, ko moram držati grupo. Kakšno grupo? Tole, pa postaneš. Če hočem več kilometrov narediti. Kaj gledamo? Ne, rundo. Rundo je 100 ljudi v grupi in če jih držim, bom malo več kilometrov naredil, ko gre recimo poprečna 36, na mojih mojih 33. Kjer si ti? Tale zelen. Majico sem nekje zaslužil. To pa zdaj nazaj gledam. Nazaj je bolj malo. Kaj pa s kolesarji? Moram držati. Je kakšno že 2000 zdaj, 2400 sem, tole grupca je pa 120. Je blano od začetka. Je verjetno nismo več vsi. A imaš klanc? Ja, krater seč. Hupser. Idemo pa na sreče. Kako? Hupser. Zdaj povej, zdaj kolesaraš koliko že časa? 23 ur pa 33 minut. Si ti utrujen? Ja. Kaj te najbolj boli? Mislim, nič časa, mislim, kaj vem, noge, tako kolena recimo. Kaj pa rit? V redu je rit. Poleg posnem zakva. Boš pogled, če pogledaš pod moj rit, boš vedel, zakva ne boli. Nek ne boli. A pa nam zago skoraj neč ne bolijo. Povej, kaj Noge si pa. pojedel? Da malo pitanje obležim. To bo Lerman spisek. Ne spisku, na broju. Ploščic po moje, ne. 12-14, takih 500 kalorijskih. 2 sendviča, taka precej velika. Kaj še? Frutovele 2. Pice. Pice pa nisem veliko danes. Samo 2 koščka. To veš, imam to, no pa še napitke imam take, da je v vsakem bidonu 120-130 kalorij. Tako da dodatno. Porabil si koliko kalorij doslej? Ja, tisto pa jaz sem se pogovarjal verjetno. Težko je reči natančno, ampak jaz bi rekel, da ne 15 000. Recimo od 12 pa do 18 000. Koliko kilometrov si doslej prekolesaril? 806. Glede na to, da imamo še 17 minut. 27 minut. Verjetno še ne 14. Če mi držim tole grupo, bo 820, recimo. A ta grup pa je s tabo ravno tako 24 ur? Ne. Nažalost nisem imel te sreče, sem lovil vse 24 ur, taka grupca pa minirata do zdaj, tako da zadnja ura pa je malo bolj uživancija. Kaj to pomeni, da si lovil? Ja, da sem hotel se priključiti v kakšni grupi, pa ali me Zwift ni spustil, nekaj sem imel probleme z aplikacijo ali pa pač jih nisem ujel, nisem najdel. Kje so? A to imaš pedalke povezane z računalnikom? Trenažer, ja. Trenažer, aha. Trenažer Tacx Neo, en od boljših. Smart trenažer se mu reče z tega, kar je povezan z računalnikom in pol prilagaja obremenitev temu, kakšen klanci, recimo. Zdaj imam 5% klanci, kar težko. Če grem pa navzdol, je pa malo lažji, pa bolj vrtiš pa tako. Kako je pa trenažer v primerjavi za ta pravo cesto? Mislim, zdaj odkar imamo tole aplikacijo, ni več tako dohumorno. Jaz že odkar se pripravljam za tele ultra dirke za Ramno, veliko prekolesaram v kleti na teh starih trenažerjih, to sem vedel, da bo recimo 300 ur na zimo. Sam s tem, da sem včasih gledal Aluzit ali pa kakšen film na PC-ju, na računalniku. Zdaj pa to zadeva interaktivno, tako da imamo kolesarje iz celega sveta, ki se takole pridružijo, ali pa se jaz njim pridružim, pa se skupaj pozmano. Tudi malo početamo, če smo pri moči. Je težje biti fizično ali psihično pripravljen na tako dolgo turo? Pa ne vem, skaj pride v bistvu. Pri meni fizično ni več tak problem, ker je to nekako že življenjski slog ali pa. Zdaj je verjetno, da bi se lahko kadarkoli v letu posedel okolo za 24 ur pa odpeljal takole. Preskušno je pa res, da je malo težje, če hočeš 800 km prepeljati, kot pa
pomeni, da ni zezanje, ampak da moraš kar skozi fajn pritiskati. No. Za 24 ur se mi zdi zelo chill. To zato, ker kaj? Ne vem, z tega, da bi lahko recimo si prvoši še 8 dni zraven, pa bi ram odpeljal. Ne vem, ja, pač sem dobro pripravljen, pa tako na koncu, ko je zadnjih 15 minut, se fajn zbudiš, pa vidiš že cilj, tako da ni več nič tako. Ram letos bo? Zame ne. Okay. V bistvu je zadeva precej draga, tako da smo si nekako dali 1 leto, pa tudi fizično je težko. No. Smo rekli 1 leto pauze, pa leta 2019 pa poskusimo še enkrat zmagati, če bo šlo. Torej danes je priprava za leto 2019? Ja, čak sem malo da. Pa za letošnje dirke, kar imam tudi nekaj krajših v planu. No. Katera, na primer? Dirka okoli Slovenije, tako kot zmeri, dirka okoli Švice, v Ameriki pa res se kar zdaj, se pravi dirka čez zahod. To je pa prvi del Rama, no, prvih 1500 km Rama. Se pravi, štartaš isto kot tekmovalci na Ramu, končaš pa v Durangu, Colorado. Tako da bo kar pester sezona, ampak majčkeno manj naporno, kot je, če greš na Ram. No. Tako. Boš kolesarjenje ponovil čez leto? Po moje da, zakaj ne? Zdaj zadeva že tako se upeljala, res je luštno, da smo bili skozi zadnjih 24 ur skozi družbo, posebej ponočane, ker je nekaj let je bilo tako, da je bilo ponoč malo dolg čas, pač ljudje radi spijo ponoč, ampak tokrat smo pa dobili nekaj drugih ultrakolesarjev, ki se pripravljajo na dirko okoli Slovenije, pa na druge preizkušnje, tako da smo imeli tam od 5 pa do 9 kolesarjev celo noč, tako da je bilo še najbolj žurko v bistvu po noči. Fajn je bilo. Zdaj poveš še kaj o namenu? Ja, letos zbiramo sredstva za zavod Gibaj in Zmagaj. V bistvu, da nam zdajle, kako nam se rekel, veliko si lahko preberete na naših straneh, drugače pa gre pa za zavod, ki se ukvarja s tem, da organizira poletne kempe za otroke s prekomerno težo. Ampak ne samo s tem, da jih pač da jim pomagajo hujšati, ampak da jih naučijo pravilne prehrane pa pravilnega življenjskega sloga, se pravi ukvarjati s športom. Tako zadeva meni zelo blizu, ker se očitno da ukvarjam s športom. Tako da sem zelo vesel, da jim lahko pomagamo. Pa bi prosil še, da še zmeri po mojem bomo imeli tekoči račun odprt, kar do ponedeljka, pa se priporočam še za kako nakazilo, da se več nabere za te otroke. Marko, hvala. Čakamo še drugo uro. Drži? Do 2 ure kolesariš? Ja, še 20 minut. Smo pa trenutno na 809 km. 809 km. Tako. Se vidimo drugo leto, če naprej. Počakamo s tabo. Ja, ja, itak. Hvala. Enako. Z nami je predstavnik Gibaj in Zmagaj. A lahko kakšno besedo več o današnjem dogodku? Ja, najprej bi se zahvalil predvsem gospodu Balohu, da se je odločil, da nas podpre s tem dogodkom oziroma s tem 24-urnim kolesarjenjem. V bistvu ves izkupiček bo šel za otroke, katerih družine si težko privoščijo takšen tabor. In naš tabor je v bistvu prvi tabor v Sloveniji, kjer se učimo živeti zdravo oziroma učimo in otroke in njihove družine učimo živeti zdravo. Letos se bo drugič odvijal na Rogli. Kar je pa posebnost našega tabora je pa tudi, da je primeren za osebe z motnjami v duševnem razvoju, na kar smo še posebej ponosni in izvajamo v bistvu nekakšno integracijo oseb z motnjami v duševnem razvoju. Ves izkupiček današnjega dogodka in včerajšnjega dogodka je v bistvu bo šel za otroke iz socialno nespodbudnih okolij, s katerimi se tudi jaz vsakodnevno srečujem v šoli, saj učim na centru Janeza Levca in že lansko leto nam je Rotary klub Nike pomagal, da smo zbrali določena sredstva in potem so nas tudi obiskali na taboru in so videli dejansko, kam so šla ta sredstva, videli so, da delamo dobro, da želimo učiti mlade, kako živeti zdravo
tako da bi se tudi zelo rad zahvalil Rotary klubu Nike, ki nam že skoraj od samega začetka stoji ob strani in nam pomaga, da omogočimo otrokom nepozabne počitnice, pa nekaj za prihodnost. Z nami je predstavnica Rotary kluba, ali lahko kaj več o današnjem dogodku? Dober dan vsem udeležencem, iskrene čestitke za sodelovanje, organizatorjem za izvedbo čudovitega dogodka. V imenu Rotary kluba Ljubljana Nike bi se vsem res iskreno zahvalila za dobrodelne prispevke. Donirana sredstva bodo šla v dobrodelen namen, o čemer je že Marko Janko povedal več. Jaz bi vam samo nekako rada povedala, da se dejansko vsa sredstva, ki se namenijo, dajejo v dobrobit vseh. Zato se tudi rotarijci družimo. Smisel našega druženja je v prijateljevanju za dobrodelno noto, tako da pazimo, da se vsi, ki smo udeleženi v dogodkih, dobro počutimo, da prispevamo svoj delež po svojih najboljših močeh in s tem naredimo nekaj dobrega zase in za družbo.